Danes vam v rubriki Na filmski krivulji predstavljamo legendarnega ameriškega filmskega režiserja Stanleya Kubricka. Velja za enega izmed najbolj dovršenih, inovativnih in vplivnih filmskih ustvarjalcev v zgodovini filma. V svoji bogati karieri je režiral zavedljivo število med filmskimi kritiki izjemno priljubljenih in mnogokrat hkrati tudi kontroverznih filmov. Stanley Kubrick se je rodil 26. julija 1928 v Bronxu, New York. Kot 13-letni fant se je navdušil nad džezom, šahom in fotografijo. Že kot srednješolec je svoje slike prodajal reviji Look Magazine in deloval pri šolskem časopisu. Leta 1946 je s povprečnim uspehom končal srednjo šolo in se zaradi slednjega ter omejitve vpisa ob vračanju mladih vojakov iz druge svetovne vojne ni mogel vpisati na študij. 17. leti je tako kot fotograf pristal pri reviji Look Magazine, kjer je delal v naslednjih nekaj letih in tako prepotoval skoraj celotno Ameriko. Ravno potovanja so mu na široko odprla oči za svet in obudila izjemno željo po znanju. Vpisal se je na Univerzo Columbia University. Znan je bil potem, da je muzej moderne umetnosti filma obiskoval tako pogosto, kot so le tam spreminjali njegov program. Leta 1951 je pri 23 letih s svojimi prihranki posnel svoj prvi kratek dokumentarni film o boksarju Walteru Cartieru z naslovom Day of the Fight. Opremo za snemanje le tega si je izposolil. Kljub temu, da je s prodajo svojega prvega filma podjetju RKO ustvaril $100 izgube, je pustil službo fotografa in se pričel ukvarjati s filmom. V naslednjih letih je posnel še 9-minutni dokumentarec o duhovniku z naslovom Flying Padre, svoj prvi barvni film, prav tako dokumentarec o mornariških delavcih z naslovom The Seafarers in z denarjem prijateljev in sorodnikov svoja dva prva celovečerca Fear and Desire in Killer's Kiss. Leta 1956 je skupaj s producentom James B. Harrisom ustvaril svoj prvi studijski film The Killing, ki je nase pritegnil pozornost Hollywooda in režiserju prinesel prvo od mnogih nominacij in kasneje tudi nagrad na filmskih nagradah BAFTA. Naslednjega projekta, filma Steze slave, skoraj ne bi bilo, saj so ga zavrnili čisto vsi studiji, dokler niso delovanja v njem potrdil igralec Kirk Douglas. Rezultat je nepozabna klasika in po mnenju mnogih eden izmed najboljših vojnih filmov nasploh. Sledil je Kubrickov prvi večji finančni uspeh s filmom Spartak, za katerega je dobil zajeten kupček nominacij in tudi nagrad na prestižnih filmskih festivalih. Po omenjenih uspehih se je preselil v Anglijo, kjer se je njegova filmska pot med največje režiserje vseh časov šele do dobra začela. Več o tem pa boste lahko videli v prihodnji oddaji Veliko platno.